2. april, ja, danes ni več prvi, ne? Lojz, traktor. Zdaj pa da vidimo, kaj se tle le dela. Tle se pa ne dela. Nekdo nekaj... Danes je ne dela, jaz sem pa... A ne delaj danes? Skup temu delam, zdaj vam po pauzo. Ja, Vinči, daj ga ti mejhen... pokri, ne? Nekaj. Rab senco. Daj kaj pameten ga povej, ali imajo cajt, ne moram spišiti. No pa pa ti dej. No dej. Nad se ne sliš, kak je Lojz. Vinči ima muzej premoderne umetnosti, zdaj bomo pa naredili kmetijo premoderno. To je to. Malo posnem, kva smo že naredili, no, če že snimaš, tamle dol. Sejemo korene. Pa za stirka bo pa kar mrva. Mrva bo... Koren je por. Pa bomo pa še malo se z Bogom posvetovali, daj bo dež poslal, da ne bo, ki je malo suše že. Tako da, no, javljamo se iz Litije, oziroma spodnjih Hutič, tam še posnemo, zdaj premoderne umetnosti. A si vidi to? Lojzna je skor povozu. Ja, nima izpita, veš. Ja pa. To je pa Vinči, on je pa šef te kmetije. Svetovno znani umetnik. Ja? Ta blik se mi se zase bo šel. Še kakšno besedo o... Dost. Nimajo časa.